Predvsem v cilju sem res bil presenečen, mislim presenečen, ampak presenečen. Vedel sem, da sem dobro smučal celo progo, edino eno napakco sem naredil na progi proti koncu. No. Ja, proti koncu. Pričakoval sem, ne vem, rezultat, recimo top 15, vsekakor pa ne, zdaj čist pri vrhu. Ampak vedel sem, da lahko dobro smučam. Sem se potem še po tekmi parkrat vprašal in se probal zavedati, kar je, v bistvu sem dosegel to šesto mesto in pač se tudi na, nisem prvo zavedal čist tega, ne. Kar je bilo za mene tudi neka zmaga preko mene, ker da sem šel prek sebe tistega in naredil tist korak naprej, no, za vrhunski rezultat.